Takole. Sem pa pol zanč povedal ženi, da sem rezerviral ta najlepšo mizo. Bila čist navdušena, pa se je našminkala, pa zrihtala, pa vse. Pol je pa zvedla, da gre za mizo za biljard, je pa doma ostala. Še ti doma. A si kakšno najdel že? Noč. Noč. Ljubljana prazna. Ja. Ljubljana prazna. Mogoče treba je v tujino. Mogoče lepš. Dame in gospodje, lep pozdrav, lepo pozdravljeni v oddaji Biljard na hard. Danes je tale šank rezerviran za prav poseben duet, ki dela musko za dekleta izpod, sej naprej veste. To sta Slon in Sadež, eden izmed njiju je najprej ni hotel čisto takoj pridati, ampak smo mu zagotovili, da v naši vdaji vsi spadajo enako visoki, tako da to sta Slon in Sadež. Žujo, fanta. Kosta? Že. Ja, dober. Dobro. Bosta kaj spila enega pirčka, a? Ja, seveda bova. Je kar mojega Juretova. Mislim, enega bova skupi. Enega bosta skupi, ja. Zdajka. Ti ne boš. V redu. Sam. Vozem. Vozeš. Ampak drugač, kdaj pa še pivo takole pred biljardom? Pa mi jaz sem bolj ročni fuzbal, ma delaš. Oba, da? Nisem toliko biljard. A pa, do tako, kjer je boljši, recimo? Odvaj. On bolj vlada. Torej, danes, če vaju dam na eno tekmovanje, boš imel ti kao, si favorit. Jaz sem ti namaze tega dvoma. Ampak ti pa lahko iz odzad nekak prideš, ne? Pa presenetaš. Ti si pa... Lej, vsaka ti namaze ima tudi drugo sezono. Ilka Štuhec. Tako da, recimo. Ne? Nikoli ne veš. Kdaj pa je, kaj pa je bil, mislim, da ste imela, a se spomnim ta prvi stik z biljardom, mislim, da ste ga oba že igrala. Mislim, tako, jaz sem ga res igral parkrat v življenju. Aha. Igor ga je večkrat. Podobno kot ti, sem svojo ženo, recimo tudi na ročnem fuzbolu spoznal, ampak greva pa tudi ena biljarda. Ok. Igor ima tudi svojo palco. Jo imaš samo? Normalno, vsak ima svojo palco, ima svojo ženo, ker žene ima rade palce. To je res, sploh tako je lepo končne, če prava se tvoja sestavo ali cela? Sestavo se, tako kot to je tudi praktično. Preveliko, praktično, da že. Točno se, praktično. Palca ali žena. Ubej. Dobro. Take pa biljardo razdiramo, ne. Reš pa da vem, ti pa, če malo več igraš, se spomniš kakšne prav posebne partije biljarda, da je bilo kaj posebnega? Spomnim se bolj čudnih placev, ker smo igrali biljard. Jaz sem rodom iz Maribora in potem smo hodili na biljard po teh okoliških vaseh okrog Maribora, ki je na Štajerskem. Vem, da se Marske je zgodilo. Maribor na Štajerskem, evo. Samo za vsak dan vemo kaj novega, ne? Tako. Vsak dan vemo kaj novega. V redu leta, fanta, no? Jaz sem tukaj... Eš, ti pa, ni spomembno. Ja. Ne, če ne igraš biljarda, te ne morem kaj preveč stvari vprašati, oprosti. Tako da, jaz sem raj za to, da gremo na eno manjše tekmovanje med vama. Dej. Izvoli, Jure. Tukaj je miza za biljard, Jure. Vidim. Ok, v redu. In, a boš ti pa začel? Seveda. Recimo, brez da vemo, kaj se spuščamo, ti už prvi začel. Jaz bom prvi začel. Obema bom dal po eno minuto, okay. Da spraviš čim več žogc v žepe. Se pravi, če pa spraviš noter belo ali črno, se ti ena odšteje. To so te luknje. To so žepi. Cool. In zdaj, če ti bela gre noter, moraš stopiti semne, vzeti spet belo in potem ponovno začeti. Ker moraš napreč s palcev udariš belo. Vse je jasno. Vse je jasno. A tam pride bela. Opa, prosim? A tam pride bela. Ja, po mojem. Ne vem, če pride. Bomo videli. Nisem še probal, noben ni zares dal bele noter. Bomo videli, kje pride. Ja, ne vem. Probamo. Tam pride noter. Verjetem profi, če vi. Lej, bomo videli. Ja. Bomo probat. Aha, evo. Kaj, porin zdaj. Kaj moram porin? Porin. Prcan želez, moš. Prcan, želez, porin. A ja, prav še to boš naredil. Ja. Tako da ni, res da hočeš bilo. Tako kratka, če daš bilo not, res zgubiš. Te orang penalizira. Okay. Kaj lahko pa brcneš ono železo? A zdaj, če na tle tako na hitar ven vzameš. Dobar, no, vse ne bodo obje noter. Vse profesionalc, a ne? Ja, skoraj. Evo, a ti tole omaknem? Tole, laži mi bo, lahko brez probam. Ne, še udar. Bomo dali en znak. 3, 4, zdaj! Kdo to štrpa? Wow, dve! Tri! Tip je nor. Okej, prišla bela noter. Bele seveda ne smeš ustaviti, samo od sebe, ne možeš počakati, da se ustavi. Se to se razume, stari. No. A je še sem malo blefiril tudi. Aha, ni, okej, okay, v bistvu sem precej dober. Še 45 sekund? Ja, ma sej, meni se ne mogu. A se ti videl on trik šal? Sej že imel tri, sej že tri že imaš. Na začetku že bil se sem. Veliko več, o, štiri! Štir. Seveda, ne, in to je samo začetek, ne. Evo še malo megle zate. Thanks. 30, oziroma pol minute. A lahko dareš kuglo, med tega se premika. Sam bele ne, po mojem. Sem belo. Če se un... Ne, bele ne. Se ne, da jo ustaviš, da jo dareš, med tega se premika. A ne, ne smeš. Vse se mora ustaviti. Vse. Mislim, saj bela. Bela se mora ustaviti, okay. Po mojem.
Le to. Jaz mislim, le to. Le to. O, škoda. A, okay. Škoda. Ne, a ne boš na filu? Ma ne, se v redu. Ne, puste za pol. Časno, končujemo, končujemo počas. To so te čefurske hore, veš, to si bom pustil za pol. Ni, ni še, še imaš sad. Dva, ena. A vidite to? Sem, pa se dobro, sej sem jih dal. Dajmo, dajmo, sem pogledal, koliko si jih dal. Pet komadov, v redu. Bomo tole frcel. V redu. Po frci to. Toliko, kakor sem napovedal, ne. Pa, da vidimo. Štiri. Pet! Dobar, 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 mislimo, ne? V redu, za eno minuto, za eno minuto. Un prvo darc je kar precej pomagal. V redu? No, mislim. Mislim, to je bil njegov darc, ne? No, to je njegov darc, to je tvoja igra. Škoda, ne? Po moje, to te zna stati. Boš ta profi palco? Profi palco. Ja, ne vem, ne vem. Ne, mislim, da je bo fair, bom vzel isto palco. Ne. Aha. Jaz bom tole na hitrca, zdaj ne vem, koliko na hitrca. Tako še kar na hitrca bom postavil. Recimo. Aha. Kaj pa če je 5-5? Smo... I se bomo bolj pogovarjali. Aha, okay. Ne, ne, ne sam prašam, kaj se pogovarjali. To se še pogovarjali. Ni zgodilo v zgodovini naše oddaje, tako da bomo sproti videli. Bomo sproti videli. Cilj je, da to naredimo danes. Daj, daj, tri, ja. Štiri, zdaj. Ja. To ja, ni nad za enkrat. Čisto slabši začetek. Nad za enkrat. Ampak je pa miren še. Je pa miren. Hladen. Malo bom tako sam. Hladen, evo, toliko bom. Tukaj jure, tukaj jure. Toliko malo. 45. Trdečo, daj, trdečo. Aha, veš, kako je pismo. Neka bela kugla. Tako, evo zdaj pa dam to. Ne, ne mudi se bo, ne? Ne, mislim, ne. Da ne jemlja, ne jemlja te resno, kako ti mu da dobro pet hočem, kugla. Jaz hočem videti bitko med jure. Še 30 sekund. Ok, to sta dve kugli. Dve. Daj se malo potrudi. Zdaj za publiko, evo. Za publiko. Sam, a veš, z unim udarcem si me razoružil. Drugače, ne? Z unim. Odprl, otvoril si se. Ne, ni, ne. Ni, pa se trud. Kaj, veš, kaj se trudem, ne? Kaj igra na power, se trud. Se trudem. 15, 5, neki, bomo videli. In... Oj, oj, oj. To, ne, Jure, zelo dobro se kaže, ne. Jure, ne mi tega delat. Lej, lej, namirno ti to. Zakaj to delaš? Rekel, da bi ti namirno to delal. Ja, ne, moram verjetno. Evo, res. Elo. Hvala. Lej, elo. Ful, trudil sem se. Pa dobro. Ne, trudil sem se. Ampak preprosto... Eno smo spolili, dve si dal noter. Dve sem dal, ja bom dal. Neki je, ne, sam... Glej, če bi imel isti un prvi udarc, bi bilo isto. Bi bilo tri. A veš, bi bilo pet, ne. Če je bilo isto, če je bilo isto. Ja, čestitke Jure, ne, čestitke Jure, čestitke Jure. Premagal si Igorja in s tem si tudi prislužil spopad z našim stricem iz odzadnje. To je Gašper Butina. Zdravo. Res je žal? No, si mi se poznal, no, da je tukaj. Ja. Daj, jaz sem ga enkrat spoznal kot Perota v enem kafiču, ampak ja, to je bilo res... Tako sem bilo res kot Hasler. Mora zaslužiti. Se tole ni za denar zdaj, ne? Tole zdaj le še ni. Okay. Ne, zdaj le on rekel, da bo še. Pokazal kakšen trikšot. Kako greš na pol? Imaš kakšen trikšot, kaj? Evo, za finalce, malo za publiko nekaj. Dve mene, dva. No, vse toliko. Ker tisti je čist drugo, tisti je druga disciplina, a veš. Ajde, da vidimo, če bo šlo. Trikšoti so čist druga stvar, ne. Veš, tako se jih prcne. Prcneš dole. Prosti, mislim, še. Prcneš. Elegantno. Malo prcneš. Nižno. Zato delam to vdajo, da bom zvedel. Tako se ujaršam dela. Ja, vedno se učimo. Malo prcneš. To je zdaj. Ni najbolj, ne. Pa se to tako popravi. No, zdaj pa držite pesti. Pa brez palca ne morem, ne. Je edin fair, je edin fair se mi zdi. Palca imam lahko, ne. Vsi smo imeli, da zdaj. Ja, no, da vidimo. Če si tako vadil? Tega nismo vadil, nikoli. Ta tja. Una tja, una eno banda sem, pa 10 noter. Ok. Če bo. Bo. Držite pesti, ne? Ma evo, bravo, bravo, dobro, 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 dobro. Res. Isto dobro je kot ti, v bistvu. 3 na 1, da bi pa je bilo manjka minuta. Sam za postavcem rabil nekaj. No, gle. Ma še enega, še enega. Še enega, ma ni čist ratu, tako da bi še enega. Ajde, še enega. Če bo je ful ratu.
75% je bil. Ja, če bomo mi sam na kratko obnoviti pravila vmes, ki bomo mogli igrati. Ne. Ja, odvisno po katerih pravilih. Pravil je pa, kukar je vasic, na slovenskem, na deželi kranjski. Najprej not, ne, uno barvo daješ. Mislim, da ti zahtevi svoje pravila. Ja. Točno to. Prazna ali pa polna. To. Popa kva, ta popa črno moraš pa dati v isto. No, to je recimo, spet se mora zmeniti. To je recimo situacija, ki konstantno pride. Ja, to je klasična biljard situacija. V klasičnem meču, tekmovalnem v New Yorku, je to povprečen udarc. Meni se zdi, da sem včer to videl, to situacijo. Nisi tega še videl, okej. Ne, ne, sem pravim, to se skozi dogaja, to je to. Če, zdaj, recimo, da moram jaz, da imam jaz polne kugle in bi mogel zadeti tam gor uno modro, ne? Z belo. Ne moreš. Loh, ne. Sam jaz. Jaz mislim, da loh. Aj, gremo probo. Da vidimo. Ah. Dvojka. Čudo. Dvojka. Prcno je mizo, malo. Prcno je mizo, prcno je mizo. Ja. V redu, v redu, v redu. Hvala, Gašpar, hvala, Gašpar. Prosim, to prosim. So, to so bili trikšoti Gašparja, ne. Zdaj, ste nam pa tudi vi postali kar ene par trikov. Na naš elektronski naslov oziroma po pošti, tako da dajmo si jih zdajle par no, gledati. Da vidimo, da vidimo. Pa boš določil, kjer je najboljši pa kjer zmaga. Ajde. Tist, ki pa zmaga, si pa prevori par ur učenja biljarda tukaj le s tabo. Ne? No, ja. Ne glih tukaj le, ampak nekaj. Pa ne glih s tabo. Na skriti lokaciji. Na skriti lokaciji z njim. Tako da pogledamo si te posnetke, pa se povrnemo. Tako je! No, tole je bilo kar. Smo nazaj, a ne? Smo kar zakadili v mest, tako da... Sorry. Jure, stopi sem, stopi sem. A si vzel na palico? Vzel si bom palico in to mojo srečno palico. Srečno palico? Ker očitno ne z njo. To je ta palca, to je ta palca. V redu, se pravi, preden začnemo, je treba določiti, kdo bo začel in kdo ne bo začel. In predlagam, da tako, da gremo klasično do bližji tele bandi. Prbije žokco, ti imaš tole belo, on ima tistole prazno ja, in potem greš ob en odboj, pa čim bližji tele bandi probaš parkirati žokco. Un, ki bo bliže, un bo določil, oziroma bo un začel. Ne? To okay. Je easy. Najprej. No, to imaš. Tako, evo, takole, športno. Športno, mi da, športno. Mi da bo malo gledala, ne? Skupaj, deva. Ja, istočasno, ne. Okay. Pol pa ti odštej. 3, 2, 1. Kaj pa ti pričakuješ, da se bo zgodil? Ja, mislim, da vem, kaj pričakujem, ampak glede na to, kako je Jure prej začel, kaj pa veš, ne? No, to je pa skoraj skor v minusu, ne? Mhm, to si pa zmagal. Ok. Ja, srečno. On začne zdaj. Ja, ti piješ v lobi padlo, lukno. Ne, ne, daj tvoj pir. Vse je v redu. Čepo ne vem, če lahko pijem pivo, med tem, kaj delam. E, dejva še določiti ena... Kakšna pravila? Ta pravila, no, sej. Ja, ne vem, igramo. Ko daš najprej noter, dober, skratka, ne, ampak sam črna me zanima, kam gre. Ja, v isto lukno, kot zadnjo, ne. Ok, cool. To spravam. Ja, če imamo pa isto lukno, pa v nasprotno. E, pa tri dotike zahtevi še. Ja, ne vem, kaj je to, ampak... Zahtevi to. Okay. Verjam nama. Ajde. Ja, ja, zlahka. Zdaj moramo pogledati, kjero imam, ne? Polno. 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 Sem nama zaupi. Zaupam. A ima polno? A moš napovedvati kugle? Ja, sedanka v kot. Ok, ja. Jure, veliko sreče. Hvala li? Jure je prav, kar je za nas. Evo, Jure. Hvala, hvala. Se ni bilo treba, ne, se bi sam, ne, ampak... Ne, se zdaj sam boš povedal zdaj. Ja, se to. Pam! Dobar. Gle, to sem, da majnajsko me tole popravilo. Čist modela. A to je rdeča? Se pravi. Jure je po mojem sam malo skrival svoje talente. Se skriva skozi. Se je prav, to je treba. Vse to je tako. Hustler, the hustler way. Ja, ja, se pa za 50 evrov. Klasika. Pa ga podpeljamo nekam, ne? Uf. Nisko težišče, ma.
Safety. Ja, ampak jaz lahko to igram, če se najprej bande dotakne. Ja, to je res. Vsak lahko to igra, če to se najprej. Sam gledam. Če se tako dotaknem, ne? Ja? Seveda. No, sem to bom porabil, počas sem posnetek. Ne, bilo je najprej banda. Wow. Bilo je najprej banda. Ja, to It's vela. Legal. To vela. Legalize. Ok. Zdaj okay. pa že gledam, kaj bom naredil zuno črno, ne? Cepel. Ja, če zdaj ne veš, kaj Mala drama. Eno štalo bo. Prepozno. Jaz že vem. Nek trik. Jaz tudi vem, da je mislim, če za začetku igra ne veš, kaj še naredil s črno, se ne rotevi. Ali, težko. Zato sem pa vprašal takoj, da ne bilo pomote. Hvala lepa. Ne veš, to je pa ta biljard, ne? Celo igra že v prednosti, v bistvu. Ja. Suvereno. In kar zaključi še s črno pa. Ja. Črno ne smeš dati, no. Ne. Safety. Mislim, safety. Klasični trik, safety. Klasični, opa. Ja. Zdaj možeš dati pa črno tja not. Ja, ni problema. Ksem. To brez da gledaš pa maj. Ja, po moje bo tako najlažje. Pa z levo roko. To. Pa ne smeš jati kam drgam. Lepa. No. Nice, to. To. Uf. Si pa malo... Safety. Evo. Safety. Zdaj mogoče še dolga igra. Bo, zna bit. Podaljšala sta vdajo za prezveze. Hvala. Uf. Čekaj, kaj pa če on... Preveč. Isto... Diagonal. Preveč. Premek nam izgleda. On diagonal. Ja, kontro. Ajde, z levo. Roni. Aj, zdaj smo pa že na teh poniževalnih. Petka. Mora z levo. Mora, čez ga vodu, zdaj te mora nekako ponižati. Zdaj moram te lahko sam z levo ponižati. Shit. Vidaš? A lahko to na? On air. Opa. Možnost. Opa. Od prve možnost. Ja se, sem kva zdaj, ne? Kaj ima že? Tle, ne? Razmišljaj tako, Jure, ti si zmagal že, če on ne zmaga. Se pravi, s tem, kaj on ne da črne not, si ti že zmagoval. Lele. Tako da kamorkoli odaš. Nek odboj bom probil, ne? Dvojni odboj. Uf. Ja, in pač to je tak. Uf. Mislim si prav, ne? Lele, počaki, to je moja igra. Počas. Nočem ga zdaj tako res izpostaviti, ne? Lele, kao proti totalnem amaterju. Tega. Ne premiki. Žal. Mogoče se razgohril, sorry. Žal. Ja, ne, se take stvari se treba navaditi. Ni, mislim, da še vedno malo, drama. Je kriva. Ni a veš, jaz, nismo čisto na to. Pazi, bela ne sme not. Ne sme. Ne, lo, gre, ne. Zakaj ne sme not? Bela. Ne sme. Mislim, kaj se pa zgodi? Zgubiš. Uf. Mislim, če bi šla bela in črna not. Lej. Spet drama. Safety, drama. Another safety. Spet drama. Right there on the cushion. The cushion. Ne, bomo to bolj dramatično. Pač. Tako, da fališ. Oh. Kako dramatično. Tako bila tudi midla z Janom igrala, ma, brez veze. Mislim, da je toga fanti, mažga. To se da. To se da. Kako? To se kaj da. Ob stran? Kam že ona pove? Kam ona? Tja mora iti. Tja. A če je tako ob stran šutno? Malo levo je za dan. Malo levo žokco. Pol kugle levo je za dan. Pa kar... To je bilo preveč levo. Drzno. Preveč. Aj. Preveč. Ja, bravo, zdaj. To bi mogel iti not, ne? Ja, sam moram jaz pa z belo sem pride, da lahko dam črno tja not, ne. A ni pol kontra? A ni kontra pa. A ja, ka mava isto luknja. Ja. Šta pravila pride pa. Zato smo se pa na začetku pogovarjali, ne. Peče čaki, ja, ampak dobro, to je pa zdaj easy. Ne, ni easy, ko lahko bela tle not pade. To je res, če bela not pade, si znagu. Ampak point je, da je zame easy pa zavrti. Dobro, okay. Je malo, to je zelo. Dobro, komi. Komi. Ej. Zelo dobro si se boril. Ne, to je pa ta palca. To je ta palca. Ej, mersi. Ja, pa ta ne. Sam zate. Za tento so jo včas uporabljali vrtet v ta boljših lokalih. Ja, mislim, da je definitivno veliko bolj napetal, kukaj je kdorkoli pričakoval. Tako ja. Da, ali, sam, malo, pazljivo, v red. Ti pa si najbolj zbral en posnetek, ki ti je bo najbolj všeč. Pero. Ja. Pero. Od Perota, ja, smo ga prej pomenovali. Ja, kak krivec, Pero. On je zmagovalec, tukaj je kamera. Torej, jaka krivec, Pero, čestitke, tvoj posnetek. Je bil najbolj prepričljiv, si prepričal Gašperja, tako da si si prestužil ure, biljarda, lekcije, na skriti lokaciji. Lekcije, na skriti lokaciji. Tako da čestitke. V Novih Jarša. Novi Jarša. Ne, skrita lokacija. Bomo imeli folk. Zelo folko letavo. Ja. Drugače pa hvala lepa, ker ste bili z nami. Mi bomo tukaj le še malo posedeli, še kakšen pirček spil. Kaj rekel? Še malo megle spustil. Vi se pa bejte lepo, uživite. Kakšno čao. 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 Adios.